Do mojega imena, ste pred pojma nisem imel, kaj to sploh je, ne, moram reči. In je bilo tega zelo strah. Tako, tako sem prišel potem v delo takratne mladinske organizacije. Nekako smo shajali do tiste točke, ko smo potem pripravili znano gradivo o podružbljanju ljudske obrambe in družbene samozaščite, ker smo pač čisto naivno napisali nekaj o tem, kako bi morali biti odnosi v vojski drugačni, kako bi moralo biti dovoljen tudi govor vesti oziroma možnost civilne službe. Ne. To je bilo že pred 85 letom. To je bilo 82. Tam ni bilo nič takega. Ne. Če zdaj berete tisto gradivo, se vam bo zdelo še vedno neka, bom rekel, samoupravna blodnja. Ne. O stvareh. Samo par stavke je bilo, ki so pač nekoga zelo zmotili. Če ne bilo take reakcije, verjetno sploh ne bi nihče bral. Ne. Tistega gradiva. Ampak reakcija je bila strašna, UDBA je pobirala po občinah, potem tisto gradivo, vseh 64 kopij so pobrali. Ne. Tudi na sedežu mladinske organizacije so to pobrali. Začela so se zasliševanja, izključevanja iz partije. Pravzaprav takrat prišlo do praktično kompletne menjave mladinskega vodstva v Sloveniji. Nekatere so pač pregovorili oziroma so jim dali službe, da so sami šli, nekatere so pač zmetali na cesto. Kako si ti takrat v tistih letih partijo videl, si računal, da se da skozi to nekaj narediti, ali je takrat že deloval Kavčičev prijem, če tako rečem, oziroma Kavčičev pristop? Vas je takratne mladince Kavčič vznemiril? Ne, smo reči, da takrat sploh nisem slišal za njega. Sam Kavčič za me takrat ni obstajal, tako kot ni obstajal za mojo generacijo, ker je bil skrit. Ne. Poznali so ga tisti, ki so pač prej odraščali, ne, morda tvoja generacija še, ne, ko sem jaz začel s to aktivnostjo. Se tega imena sploh ni omenjalo, prebrat se ni dalo nikjer. Nisem vedel sploh, da obstaja. Ne. Zdaj, jaz sem takrat naivno verjel, da je to pač delo za skupno dobro, da se partija bori proti krivicam, da je tako, kot piše v programu. Ne. In do tega dogodka s tem gradivom za podružbeno ljudske obrambe se mi niti ni zdelo, da je to, da je v ozadju pač nek inštrumentarij, ne, boja za oblast in pač zatiranje drugače mislečih. Ne. Pač smo slišali sem in tja kakšne zadeve, ne, kaj se je dogajalo, ampak dokler ne čutiš tega na lastni koži, je to čist nekaj drugega. Ne. Šele potem, ko vidiš, da pač neka čist dobronamerna beseda sproži nek strašen pogrom, ne, začneš globlje o tem razmišljati. Vsaj jaz sem. In takrat potem tudi iščeš, pač te zanima, ne, te začne zanimati zgodovina in naletiš potem v pogovorih ali pa tudi v skromni literaturi, ki je bila takrat na voljo, na usode ljudi, ki so ravno tako kdaj kaj rekli, pa so jih pač odstranili. Ne, takrat sem naletil potem tudi na Kavčiča in v tem tistih letih, ki so sledilo, ko sem bil brez službe, sem bil nek urednik časopisa za kritiko znanosti in takrat je potem prišel tudi do prvega srečanja s Kavčičem, ker smo želeli narediti intervju z njim. Mi smo ga tudi naredili z Bavčarjem, vendar pa ni išel dokler on je umrl. Ne. To je bila prav zanimiva zgodba, kako se je na nek tak mehak perfiden način recimo preprečevalo, da bi se kakšne stvari objavile. Skratka, s Kavčičem smo naredili intervju, ni povedal veliko, ker se je pač bal neke stvari namignil. Rekel je, da
če bo to objavljeno, ne, da bo to pa res, da bo to pa res novi čas, ne, in bi jih dočakal, ker do takrat niso. To je bilo leta 86, do takrat on ni smel obstajati, ne, nikjer se ni smel pojaviti in tako dalje. In dejansko mi smo intervju postavili, tisti časopis, to je izhajalo morda v 1200 izvodih, je tiskala tiskarno Kočevski tisk in nekako tiste številke ni bilo iz tiskarne. Jaz sem hodil vsak dan spraševati na njihovo predstavništvo tam na Trubarjevo, kdaj bo že ta številka, češ da naročniki sprašuje, se ni ben sprašval v bistvu. To se nikaj veliko bralo. Kavčiča potem ja, ampak niso vedeli, da to bo. Zanimivo je, da iz meseca v mesec ne, nekako ni bilo. Enkrat se jim je stroj pokvaril, drugič so rokopisi se nekje zgubili, pa smo jih morali še enkrat tisto postavljati. Skratka, več kot pol leta ne, so zavlačevali zid te številke časopise za kritiko znanosti, dokler Kavčič ni umrl. Ne. Ko pa enkrat umrl, je pa to poli šlo. Kdo je bil pa takrat tvoj vzor, če tako rečem? Ja sem takrat šele začel v bistvu raziskovati, ne, kaj se je dogajalo pri nas in kaj se nasploh svetom dogaja. Ne. Do takrat sem pa živel z vedenjem kot cela generacija, to, kar dobiš v učbenikih, pa v šoli in časopiso niti brali nismo, ne, moram reči. Kaj te pa pravno obrambo donesel? Ti si obramboslovio študiral? Sem obramboslovio pisal zato, ker pač po gimnaziji je bila to neka nova študijska smer. Mene je to področje zanimalo, nisem pa želel v vojaško akademijo, ne, ker to pa, to sem pa že vedel, ne, da to ni nekaj, kar bi povečal tvojo svobodo. Me je pa to področje zanima, ne, se je potem vpisal na obramboslovje. Nek dodaten motiv je bil tudi to, da pač študenti obramboslovja nismo služili polne vojaščine, ampak sem 4 mesece pa pol. Tako malo izračunal, kaj to pač prinese. Moram pa reči, da študij sam meni ni dal ničesar. To je bilo, eno, rekel, plehko prekladanje nekih brezveznih tekstov. Tudi nisem resno vzel, moram reči. Spomnim se, da sem četrti letnik, sem že redno delal, sem poučeval na Šubičevi gimnaziji v Brambo. In sem se izpital na div v 10 dneh, tako da. Ni bilo treba kaj veliko znati, no. Tako da tudi so potem rekli, ja, pa sej, on pa nekaj zna, ker je študiral obramboslovje, vse, kar sem jaz pač vedel o Brambi, sem se naučil sam, no. Toliko pa je bilo pač, da recimo, je bilo v študijski literaturi kritika, kot so rekli, te meščanske teorije, ne, vojaštva. In tam so bili naslovi, ki so bili kritizirani, ni pa bilo tistega teksta. Ne. In to je mene spodbudilo, da sem poiskal potem tudi originalne tekste in sem veliko tega prebral. Ne. Brez tega, da bi bilo to, bom rekel, obvezna študijska literatura. Potem sem začel pisati tudi pač, obramboslovne, pa recimo vojaško-strokovne članke za par revij, takrat sem še več tega preštudiral, ampak samo znanje, ne, sam študij obramboslovja, za razliko od tega, morda je zdaj boljše, jaz upam, da je boljše. Ampak takrat, ne, moja žena pravi, ne, štiri letniki FDV ali pa en semester medicine. Približno to je bo zdaj malce preskočila. Mene zanima, kako vidiš zdaj, oziroma kaj bi povedal za epilog po četverici, po procesu proti četverici, če se prav spomnim, so tebe 29. maja 88 aretirali, pa potem še enkrat. Kako, kaj vidiš ti danes pod črto tega dogajanja? Se smatraš za žrtvovanega ali kako bi temu najkrajše rekli?